Veselimo, torej se, mlada nam je duša. Se glasijo verzi te slavnostne pesmi, s katero že več kot 900 let na evropskih univerzah in skoraj 100 let na Univerzi v Ljubljani zaznamujemo svečane trenutke akademskega življenja. Tudi ta večer je svečan. Svečan zaradi trenutka, ki nas je zbral v tej dvorani. Svečan v radosti doseženega in smeli zazrtosti v prihodnost. 70 let je minilo, a duša dame, ki jo častimo danes, ostaja mlada. Saj jo vsak trenutek navdihuje aktualno, resnično življenje okrog nas. Viri, dobrine, trg, blaginja, vrednote, odnosi, gospodarstvo, človek, družba. Kako, zakaj, odkot, kam? To so pojmi in vprašanja, ki krojijo vsak dan slehernika in vzbujajo radovednost naše slavljenke. Spoštovani in spoštovane, gospe in gospodje, pozdravljeni na svečani akademiji ob 70-letnici ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Naj žive profesori, vsa akademija. Ut naj slednji njen živi, trajno naj cvetijo. K svečanemu nagovoru vabim prvo med enakimi dekanjo ekonomske fakultete, profesorico doktorico Metko Tekavčič. Dobar večer, spoštovani zbor, rektor, prorektori, gospa glavni tajnik in drugi predstavniki rektorata, nekdani rektori in prorektori, dekani, dekanje, prodekani in prodekanje članic Univerze v Ljubljani in prijateljskih fakultet v regiji, spoštovani člani in članice sveta ekonomske fakultete, veleposlaniki in veleposlanice, spoštovani upokojeni učitelji in sodelavci ter posebej nekdani dekani, spoštovani visoki predstavniki javnega in političnega življenja ter državnih inštitucij, poslanka, ministrica za izobraževanje, znanost in šport, župan mesta Ljubljane in hkrati prvi predsednik alumnija ekonomske fakultete, direktor NAKVIS-a in ARRS, ki zamujata, spoštovani gospodarstveniki, direktori javnih zavodov, drage študentke in študenti, alumni, drage sodelavke in sodelavci, dragi vsi, ki ste se odzvali našemu vabilu in tudi lep pozdrav tistim, ki so poslali opravičilo z dobrimi željami za naše nadaljnje delo. Med njimi ga je posebej poslal predsednik države, ki je ta hip v Argentini. Ko sem pred skoraj 40 leti kot brucka sedla v klopi te dvorane, bile so zelene, si seveda nisem predstavljala, da me bo doletela čast, da vas nagovorim ob tako pomembnem dogodku, kot je današnji. Ponosna in hvaležna sem, da sem lahko del akademske skupnosti, ki je v 70-ih letih nanizala številne uspešne zgodbe in pomembno soustvarjala slovensko in širše družbeno dogajanje. Zadnje tedne sem ves čas razmišljala, kaj je tisto, kar nocoj moram in želim povedati. Vsak dan se mi je utrnila nova misel, saj sem v dneh, ko smo se pripravljali na teden, v katerem predstavljamo temeljna področja našega delovanja in pregled naših rezultatov skozi desetletja, vsak dan spoznala kaj novega in zanimivega, tudi o stvarih, za katere sem verjela, da o njih vem skoraj vse. Med ekonomskimi prerogbami in ekonomsko znanostjo je velika razlika, tudi v zanimanju in pozornosti politike in javnosti. Na prerogbe se vsakdo razume, so privlačne in so priljubljen predmet razprav, znanost pa je večinoma naporna in terja dosti razumevanja. Mi smo del slednje. Danes je ekonomska fakulteta močan steber Univerze v Ljubljani in osrednja slovensko izobraževalno raziskovalna inštitucija na področju ekonomije in poslovnih ved. Smo mednarodno uveljavljena šola, ki dosega najvišje kakovostne standarde na področju poslovno-ekonomskega izobraževanja. Svojo vpetostjo v akademski in poslovni prostor pomembno sooblikujemo ne le raziskovalno in izobraževalno področje, pač pa družbeno dogajanje nasploh. V sedmih desetletjih delovanja so zgodbe ekonomske fakultete pisali številni domači in tuji študenti, profesori, strokovni sodelavci in gosti, ki so prispevali vsak svoj kameček v mozaik njene današnje podobe.
To so zgodbe, ki so spremljale razvoj slovenske družbe in njenega okolja, v prvih desetletjih predvsem v okviru nekdanje Jugoslavije, v samostojni državi pa vse bolj širšem mednarodnem okolju. So zgodbe o uspehih, dvomih, kresanju mnenj, izzivih in odzivih na nje. Nastajale so v številnih procesih in v različnih dogodkih, ki so jih spremljali intelektualno vrvenje, trdo delo ter želja po novih spoznanjih, po naprednem in boljšem. In če tudi pregovorno velja, da je Kovačeva kobila vselej bosa, to za nas ne velja. Fakulteta si ni nikoli dovolila, da bi bila proračunski problem. Vedno je znala poiskati in ustvariti neproračunske vire financiranja za lastni razvoj. Van, v ta razvoj, pa so vložene tudi ure in dnevi požrtvovalnega dodatnega dela njenih zaposlenih. Obdobja so bila različna, ena težja, druga lažja. Ekonomska fakulteta je v njih rasla, se razvijala in se razvila v inštitucijo, na katero smo danes ponosni. Različne preizkušnje so prinašale nova spoznanja in dragocene izkušnje, s katerimi se je fakulteta utirala svojo pot ter izgrajevala in utrjevala svojo družbeno vlogo. Prav zato je danes nemogoče po imenu posebej omeniti kogarkoli, brez kogar današnje fakultete ne bi bilo. Odgovornost do preteklosti mi tega ne dovoljuje, saj bi bilo krivično razmišljati zgolj z vidika tega, kar smo danes. Naj zato omenim zgolj nekaj iz arhivskega gradiva, ki sem ga imela priložnost prebrati in govori o burnih letih liberalizma, ne tega novega, o katerem govorimo sedaj, ampak onega na prehodu 60-ih v 70-ta leta prejšnjega stoletja. Takrat so vsa podjetja in druge organizacije morale iskati notranje sovražnike. Na ekonomski fakulteti sta se izpostavili dve profesorici, obe sta že pokojni, ki sta podpisali dokument, imamo ga v arhivu, v katerem je bilo navedeno, da pri nas notranjih sovražnikov ni in da zato nadaljni ukrepi niso potrebni. Danes morda kdo težko razume, kolikšna človeška veličina in integriteta sta bili potrebni za podpis takšnega dokumenta in kako pomembno je bilo to za ohranjanje ustvarjalnosti na ekonomski fakulteti. Do tega imamo zato dolg. Naša odgovornost je, da ohranjamo tradicijo tolerance do različnosti, ki je ekonomski fakulteti vselej dajala zagon za iskanje novega, boljšega. Kjer je bilo potrebno jeklo, se je kalila, kjer je bila potrebna žlahtnost, je brusila svoj diamant. Za univerzo velja, da je pomembno domovanje močnih osebnosti ali, kot radi rečemo, močnih egov. Tako to pač je. Ko smo pred dnevi poslušali iskrene in prisrčne pripovedi zgodnjih soustvarjalcev ekonomske revije, smo se lahko prepričali, da je bila v tem pogledu ekonomska fakulteta vedno prepoznavna akademska skupnost. Spopadi egov so pomembno sooblikovali vsa obdobja njenega delovanja in vendar so prav ti spopadi predstavljali žlahtno mazivo, ki je poganjalo uspešno kolesje ekonomske fakultete. Vodstva fakultete so te spopade vselej znala uravnavati tako, da niso nikoli prerasli v za fakulteto usodni spopad titanov, ampak so ostali polje, na katerem so se rojevala in zorele nove ideje, novi koncepti, novi projekti. Hvala vsem dosedanjim dekanom, mnogi so danes z nami. Prav zato imamo danes akademsko svobodo zapisano kot eno naših temeljnih vrednot. Malo je razkoši, enakovrednih razkoši v svobodne misli, ki je na ekonomski fakulteti vselej imela domovinsko pravico. Preostali štiri zapisane vrednote naše fakultete so znanje, integriteta, sodelovanje in odgovornost. Znotraj sebe smo strogi in neizprosni, ko gre za znanje. Tega odgovorno ustvarjamo in širimo v sodelovanju z našimi ključnimi deležniki. V procesu vzajemnega učenja srkamo vse, kar nam povedo tisti, ki zaposlujejo naše diplomante in diplomantke, ter proučujemo probleme in raziskujemo področja, ki prispevajo k povečevanju uspešnosti gospodarstva in ustvarjanju humanega družbenega okolja. Včasih ni enostavno, saj je znanja v okolju premalo. Na neznanje okrog nas se odzivamo strpno in smo blagohotno prizanesljivi do tistih, ki menijo, da smejo obsojati, ker ne vedo, kako premalo vedo. Morda moramo v tem kontekstu razumeti tudi letošnjo Nobelovo nagrado za ekonomijo, ki je bila podeljena za prispevek na področju teorije pogodb. Je mar možno le te zasnovati tako, da bomo vsi zadovoljni?
Gotovo ne z matematičnim modeliranjem, zato pa verjetno z delom ljudmi na način, ki vrača danes marsikdaj izmaličenim vrednotam ponovni človeški obraz in ki svoje delovanje gradi na logiki ter zdravorazumskih rešitvah, ne pa na avtoriteti birokratske nadvlade in moči. Dragi vsi, univerza in fakulteta smo ljudje, ki gradimo njeno podobo in ustvarjamo njen ugled. Odgovorni smo za uresničevanje našega poslanstva in za spoštovanje sprejetih vrednot. Pišemo in pisali bomo nove zgodbe, ki odražajo naše spoštovanje do fakultete in njene zgodovine, ter našo odgovornost za njeno kakovost in njen razvoj. Ekonomska fakulteta je pripravljena na zahtevne izzive in delo. Stalno. Draga ekonomska fakulteta, vse najboljše za rojstni dan in srečno. Hvala dekanji za vaše misli. Ekonomska fakulteta Univerze v Ljubljani je v svoje poslanstvo in vizijo zapisala: širimo obzorja in razvijamo usposobljenost za družbeno odgovorno obvladovanje poslovnih in ekonomskih izzivov. Leta 2025 bomo med poslovnimi in ekonomskimi šolami Srednje Evrope prva izbira za skupno raziskovanje, učenje in oblikovanje trajnostnih razvojnih rešitev. Smeli cilji temeljijo na prehojeni poti in dosežkih, vpetih v družbo in gospodarstvo. K mikrofonu zdaj vabim slavnostno govornico, gospo Cvetko Selšek, predsednico upravnega odbora SKB Banke in članico Sveta ekonomske fakultete, ki ga sestavljajo ugledni domači in tuji gospodarstveniki. Spoštovani visoki gostje, spoštovana gospa ministrica, gospod rektor Univerze v Ljubljani, dekanja, dragi vsi zaposleni, dragi moji kolegi, kolegice, dragi vsi tukaj, iskrene čestitke ekonomski fakulteti za 70-letnico, tudi z moje strani. Sama sicer nisem bila študentka te fakultete. Iz rojstnega Celja me je pot vodila na Univerzo v Zagreb. Moram pa reči, da sem bila z ekonomsko fakulteto povezana praktično v vsem obdobju moje aktivne poslovne kariere. V prvem obdobju predvsem pri delu s profesori. In na to obdobje moram reči, da imam zelo veliko, zelo prijetnih spominov, prijateljskega dela, konstruktivnega dela in dejansko takih pravih, bi rekla, delotvornih odnosov. Slovenija je majhna dežela, država, zavezana izvozu, odvisna pravzaprav od izvoza. In zato se mi zdi tako zelo, zelo pomembno, da se v izobraževalnih procesih naši ljudje, naši mladi naučijo čim prej stopiti na mednarodni parket zato, da ga bodo obvladali suvereno, pa bodi to na področju posla, bodi to na področju diplomacije, na področju znanosti, na področju kulture, kjerkoli. Znanje jezikov je seveda ključna stvar. Že moja babica mi je govorila, koliko jezikov znaš, toliko veljaš. In moram reči, da sem kar žalostna, ker slišim, da imamo še zdaj probleme v Sloveniji z zakonodajo, ki bi rada, pa ne vem, zakaj je sploh to, za to potreben zakon, uvedla v procese izobraževanja na univerzi oziroma na fakulteti ekonomski tudi aktivno izobraževanje v angleškem jeziku. Jaz vam ne morem povedati iz lastnih izkušenj, kako v bistvu pomembno in v bistvu življenjsko je za študenta, da ob zaključenem študiju obvlada tekoče tudi tuj jezik, vsaj enega. Sama nisem imela te priložnosti. Vse sem morala nadoknaditi sama ob delu, razen srbo-hrvaščine, oziroma zdaj hrvaščine in srbščine, kar mi še zdaj koristi. In zato verjamem, da če je že ljudska modrost govorila o tem, kako pomembno je znanje jezikov, da bo tudi ta nerazumljiv protekcionizem uspel pogledati čez to visoko ogrado in prinesel ustrezne rešitve.
Prepričana sem, da, kot sem dejala prej, majhen narod bo prosperiral samo, če ima ljudi, ki so odprti v svet, ki so v svetu suvereni, ki pa seveda delajo v dobro svoje domovine, delajo v dobro svojega naroda, svoje kulture in svojega jezika. Slovenija je zdaj v eni prelomnici. Piše novo zgodovino. Začetek te zgodovine je bil izjemno obetajoč. Prijeten celo. Spomnim se obdobja, ko smo prevzeli evro. Tako prijetno je bilo priti na mednarodne konference, kjer so nam vsi čestitali in iz nas je vel nek optimizem. Bili smo resnična zgodba o uspehu. No, sej navadno je res vedno tako, da za soncem pride kaj hujšega. To se je zgodilo tudi nam. V krizi se je pokazalo, da smo se morda presmelo odločili za pot v Evropo, ne da bi se pripravili na njo. Ne da bi se zavedali, da gremo na področje, ki deluje v okviru čiste, čvrste tržne ekonomije. Tega znanja, roko na srce, v Sloveniji ni bilo zadosti. Ne rečem, da ga ni bilo, bilo ga je dosti, seveda, gotovo, v marsikaterem podjetju in v podobnih inštitucijah, ki so delovali stojino, vendar ne povsod. In seveda v krizi se taka stvar pokaže še dosti hujše. Ta kriza je za nas pomenila hudo ceno. Mi nismo gradili svojega kapitala. Se reči kapital še zdaj, se mi zdi, da je za nekoga sovražno. Ampak oprostite, če bi mi gradili lasten slovenski kapital z sistematskim krepljenjem drugega in tretjega pokojninskega stebra, bi imeli zdaj kapital vsaj za nekaj vložkov v prepotrebna področja v Sloveniji. Tako so nas pa premamile investicije v regiji, privatizacija in podobne stvari, ki so zmešale glavo tako gospodarstvu kot politiki. Ampak glejte, napake se zgodijo. In če se napaka zgodi, jo popraviš. Če se zgodi tebi, osebno jo požreš, a ne? In veš, da je drugič ne boš več naredil. Če se naredi v podjetju, ki je organizirano in urejeno, gre preko tega in jo razreši na zopet sebi primeren način. In jaz mislim, da takšno razum mora priti tudi v Sloveniji. To, da se mi zdaj prepiramo in streljamo tule en čez drugega preko ne vem česa vsega, ne vodi nikamer in ukvarjamo se sami sabo, namesto da bi počistili za kriminalom, kar je potrebno, ampak vse ostalo pa se zgodi. In veste, računati po 3 letih, kaj bi lahko bilo, če bi bilo, takrat, ko je bila kriza, je za mene v bistvu brezvezno delo, bom rekla kar tako lepo po domače. Zato, ker takrat, ko je kriza, so odločanja popolnoma drugačna, kot potem, ko je že razcvet na vidiku. Sama imam to izkušnjo in zato lahko to govorim iz prve osebe. Zato se mi zdi, da je na svoj način v temlem trenutku, ko se v svetu dejansko dogaja revolucija, ko prihaja digitalizacija, ko smo pred enim letom še mogoče bolj govorili o tehnološki revoluciji in o nekih spremembah, ki bodo, pa smo bili prepričani, da bodo čez veliko let. Lahko rečem zdaj, ravno prejšnji teden sem bila zopet na enem takšnem mednarodnem posvetu, svetlobno hitrostro prihajajo spremembe. In digitalizacija ni samo tisto, kar nas je strah, da bo to uničilo družbo za tega, ker vsi gledajo samo računalnik in ni več med človeških odnosov. Digitalizacija ne pomeni samo spremembe v informacijski tehnologiji. Pomeni spremembe v izračunih, v modelih. Pomeni en kup novih storitev, ki jih v bistvu nismo niti še poznali. En kup novih tehnologij, ki se bodo pojavile. Po mojem se bo svet obrnil na glavo. Ne vemo pa še, na kakšen način in kje. Zakaj to govorim? Zato, ker mislim, da je to pa za nas, Slovenijo, ena zelo velika priložnost. Zdaj smo pa enakopravni. Če smo prej prišli v en novi svet za nekaj slabega znanja, se mi zdi, da smo sedaj sestavni del globalne ekonomije in je tu odvisno samo, kako spretni bomo, kako široki bomo, kako veliko znanja bomo imeli in kako uspešni bomo v tem okviru. In zato se mi zdi, da je ključno na vseh izobraževalnih inštitucijah,
da krepijo v študentih, v mladih, na katerikoli stopni izobraževanja, eno samozavest, da krepijo zavedanje, da smo v bistvu mi sami odvisni od sebe. Da ni ključno to, da ko zaključiš univerzo, ko doštudiraš, da te čaka nekje neka služba. Za službo moram poskrbeti sam. Ali pa neka skupina, s katero zelo dobro sodelujem. In tu vidim enakopravnost, tu vidim vlogo izobraževalnih inštitucij in prepričana sem, da bo tudi ekonomska fakulteta dala svoj velik prispevek k temu, da bomo Slovenci nadaljevali svojo uspešno kariero tistih, ki so pa zdaj v vseh teh obdobjih bili dobri, kajti veliko imamo srednjih in malih podjetij, za katere nihče od nas sploh ne ve, ki so tihi, ki se razvijajo, ki delajo, ki so vsak dan boljši in ki zaposlujejo. In še veliko takšnih bomo lahko imeli, če bomo z odprto glavo hodili v svet. Futuristi pravijo, da države več ne bodo pomembne. Mesta bodo bistveno bolj pomembna. Pa še veliko drugih stvari. In v izobraževalnem procesu bodo mladi, milenijci, kot jim pravijo, na katerih sedaj svet stoji, dobili svoje prave zasnove. Verjamem, da jih bo ekonomska fakulteta v Ljubljani dala našim študentom in vam pri tem delu želim veliko zadovoljstva, veliko uspehov in vse dobro tudi v bodoče. Hvala. Hvala gospa Cvetka Selšek. Na ekonomski fakulteti so znanje pridobivali in diplomirali najboljši, ki pišejo gospodarske zgodbe o uspehu. Gospod Stojan Petrič, predsednik koncerna Kolektor Group in član sveta ekonomske fakultete, mikrofon je vaš. Spoštovana dekanja ekonomske fakultete, spoštovani rektor Univerze Ljubljana, spoštovani zbor. Pred natanko 70 leti so na Gregorčičevi 27 Ljubljana stali neki drugi, a za slovensko izobraževanje in razvoj zelo pomembni ljudje. Z zanosom so odprli vrata, ne le za vse mlade, željne znanja, ampak tudi za razvoj celotnega slovenskega naroda. Le 22 let po ustanovitvi ekonomske fakultete sem tudi sam pripotoval iz Idrije v Belo Ljubljano in občutil, kako je vstopiti skozi ta del univerze, skozi katera je v 70 letih vstopilo že več generacij študentov. Mnogi med njimi so zdaj uspešni Slovenci, gospodarstveniki, podjetniki, profesori, ki so v slovenski družbi ustvarili dodano vrednost in delovna mesta, pa tudi politiki, ki v politični prostor vnašajo višjo in bolj akademsko raven političnega diskurza. Vesel sem, da je ekonomski fakulteti uspelo kot eni redkih šol pridobiti 3 akreditacije odličnosti in se v mednarodnem prostoru upravičeno uveljaviti kot ena najboljših šol v tem delu Evrope. Tudi kolektorji smo jo prepoznali kot izjemno pomembno inštitucijo, zato smo pomagali pri izobraževanju ključnih kadrov, ki zdaj uspešno vodijo naša podjetja, tako doma kot po svetu in so ustvarjajo prihodnost. In to ne le znotraj Kolektor Grupa, temveč tudi v drugih slovenskih podjetij, kot se nekdanja Letrika, Indomel in podobni. Če se sprehodite po fakulteti, boste videli, da je Kolektor nekakšen njen pokrovitelj. Saj je ena od predavalnic, kjer sedanji študenti pridobivajo znanje, imenovana po našem koncernu. To rad povem tudi, ali predvsem zato, ker več let govorimo o nekakšni dolini smrti ali odsotnosti trdnega mosta med izobraževalnim sistemom in gospodarstvom, zaradi česar tudi padamo na lestvici konkurenčnosti. A menim, da je fakulteta, ki letos praznuje 70 let obstoja, ena tistih,
ki izredno išče stične točke z gospodarstvom, nujne za uspešno ekonomijo slovenske družbe, ter skrbi za to, da se naša država vključuje in uveljavlja v velikem mednarodnem gospodarstvu. Škoda je le, da nimamo večje opore v politiki oziroma državi, ki bi po mojem prepričanju morala finančno podpirati vsa podjetja, ki med študijem gostijo, učijo in pripravljajo študentsko populacijo na učinkovitejši vstop v gospodarstvo po končanem študiju. Osebno sem zelo ponosen, da sem nekdani študent te fakultete in da sem imel priložnost pridobljeno znanje ne le uveljaviti v gospodarstvu, temveč tudi ustvarjati uspešno slovensko oziroma mednarodno zgodbo in deliti znanje naslednikom. Praktične izkušnje iz operativnega dela pa sem vračal tudi fakulteti, saj sem imel številne strokovne pogovore s sedanjimi profesori, dr. Janez Prašnikorjem, dr. Marko Jakličem, nekdani minister za finance dr. Dušan Mramor in seveda mnogimi ostalimi profesori. Ob čestitljivem jubileju čestitam vsem, ki so gradili ekonomsko fakulteto Univerze v Ljubljani in navsezadnje tudi sedanjim zaposlenim, ki ustrajajo in nadgrajujejo prizadevnost predhodnikov ter negujejo ugled fakultete. Naj povem, da zelo podpiram mednarodno izmenjavo ne le študentov, temveč tudi profesorjev, saj s tem slovenska družba pridobiva paleto različnih izkušenj in znanj. A želel bi si, da bi bila ekonomska fakulteta dom še več uveljavljenim mednarodnim profesorjem, uglednih tujih univerz in znanstvenih institucij, ter da bi imela še več profesorjev na določeno število študentov, saj fakulteto ravno to loči od American Business Administration School. Prepričan sem, da se bo to tudi uredilo in tudi, in to naj se sliši tudi kot moje priporočilo fakulteti, da boste kmalu ob bok ozko usmerjenim ekonomskim predmetom lahko dodali še nekaj tehničnih predmetov, ki so nujni za hitrejše vključevanje diplomantov v industrijska podjetja. Spoštovani, čestitam vsem zaposlenim, posebno po vodstvu fakultete in vam želim še veliko uspehov tudi v prihodnje. Sedanjim in prihajajočim študentom pa želim, da bi tako uspešno opravljali izpite, da bodo tako, kot sem jaz pred 43 leti, po opravljenem zadnjem zelo težkem izpitu pri predmetu primerjalna analiza ekonomskih sistemov profesorja dr. Franceta Černeta, ob povratku v akademski kolegi, kjer sem stanoval, prepeval od radosti in veselja. Naj zaključim z mislijo ne ekonomista, saj je ta fakulteta nekaj več. Johann Wolfgang von Goethe je rekel, vedeti ni dovolj, treba je preskusiti, hoteti ni dovolj, treba je narediti. Srečno! Hvala, gospod Petrič. Ekonomska fakulteta je članica velike in ugledne ljubljanske družine 23 fakultet in 3 umetniških akademij. Mati te družine, Univerza v Ljubljani, se uvršča med 3% najuglednejših univerz na svetu. S svojim delom in vplivom je gradnik narodne samobitnosti. Lahko je ponosna na svoje družinske člane, fakultete in akademije, ki slovensko znanost in umetnost urisujejo na svetovni zemljevid. Zagovorniški pult zdaj vabim rektorja Univerze v Ljubljani, profesorja doktorja Ivana Svetlika. Spoštovana kolegica dekanja, spoštovana sva ministrica, spoštovan župan mesta Ljubljane, spoštovani visoki gosti, spoštovani slavnostni zbor. V posebno čas si štejem, da vas lahko nagovorim ob tem zares tudi za Univerzo v Ljubljani slavnostnem dogodku. Ekonomska fakulteta Univerze v Ljubljani je bila, glede na njen rojstni datum, otrok velikih upov in pričakovanj ob koncu druge svetovne vojne. Ta pričakovanja so prisotna vse skozi, tudi danes. Na fakulteti so nanje odgovarjali s povečanjem števila študentov in diplomantov, s povečevanjem števila visokošolskih učiteljev, raziskovalcev, širitvijo izobraževalnih programov
ter s krepitvijo raziskovalnega dela in posebno skrbjo za kakovost. Več kot 35 tisoč podeljenih diplom in 437 podeljenih doktoratov pove, da je Ekonomska fakulteta Univerze v Ljubljani k razvoju slovenskega gospodarstva in družbe prispevala izjemen delež. Ekonomska fakulteta sodi med tiste članice Univerze v Ljubljani, ki so med prvimi spoznale pomen sklenjenega kroga znanja in ga začela tudi dejavno uresničevati. Za kakovostno izobraževanje in študij ni dovolj študentom ponuditi le znanje iz učbenikov, časopisov, revij in danes spleta. Kakovost izobraževanja daje predvsem novo znanje, do katerega učitelji skupaj študenti prihajajo z raziskovanjem. Ciklus znanja pa je sklenjen šele z njegovo uporabo. Ekonomska fakulteta je že zelo zgodaj začela dajati pomen raziskovanju in prenosu znanja ter njegovi uporabi. Uspešno izvaja še danes in tako gradi tako imenovani tretji steber univerze. Prav uspešen razvoj tretjega stebra pogosto izziva pomisleke in kritiko. Prvi očitek se nanaša na tako imenovano komercializacijo akademske dejavnosti. Zavrnemo ga lahko s tem, da prenos znanja pač ni plačan kot javna služba. Kako naj bi v tržnem gospodarstvu vrednotili novo znanje, če ne stroški za njegov razvoj in temu ustrezno ceno, ter z nagrado ustvarjalcem znanja? Še več, za pospešitev prenosa znanja bi morala imeti univerza veliko bolj proste roke za ustanavljanje novih poslovnih subjektov, za prodajo novoustvarjenega znanja in za nagrajevanje sodelavcev. Drugi očitek je morda specifičen za ekonomsko fakulteto. Težišče študija se je namreč premaknilo od ekonomije k poslovnim vedam. Kljub temu očitku gre po mojem mišljenju za odgovorno spremembo tako do družbe kot do diplomantov, ki jim je na ta način omogočena pot v delovna okolja. A ob tem ne smemo pozabiti na pomen temeljne discipline ekonomije. Na ekonomske znanosti namreč vplivajo spreminjajoči se družbeni konteksti. To zmanjšuje veljavnost ekonomskih spoznanj in konceptov ter zmanjšuje zanesljivost napovedi. Prav zato je temeljno raziskovanje in presojanje ekonomskih teorij, konceptov in metod vse bolj nujno. Opravi ga lahko le visoko kakovostna ekonomska znanost. Ekonomska fakulteta nedvomno prednjači tudi na področju internacionalizacije. To znotraj seveda Ljubljanske univerze. Že zelo zgodaj je svojim asistentom in bodočim mladim profesorjem omogočila izpopolnjevanje na tujih univerzah. Ima največji delež izmenjalnih in tujih študentov na naši univerzi. Sodeluje s poslovnimi šolami po celem svetu. Ponuja poseben program za tuje študente že na prvi stopni študija. Za sodelovanje na njeni mednarodni poletni šoli se potegujejo ugledni učitelji in študenti iz celega sveta, celo več, kot jih lahko sprejme. Vse to je plod večletnega načrtnega dela. Zato ni naključje, da se Ekonomska fakulteta Univerze v Ljubljani med 10 tisoč poslovnih šol na svetu uvršča v skupino le 80, ki se ponašajo strojno mednarodno akreditacijo. Na ta izjemen dosežek smo zelo ponosni. Ponosna bi morala biti tudi javnost, saj je v Sloveniji le malo družbenih institucij, ki se lahko ponašajo s čem podobnim. V zadnjem času pa se nasprotno problematizira prav obdobje njenega delovanja, v katerem je dosegla mednarodno uveljavitev in priznanje. Ocenjujem, da je to bolj odraz stanja duha in razmer v javnem prostoru, kot pa razmer ali stanja na fakulteti. Slovenska univerza namreč že 25 let čakamo na uresničitev 58. in 59. člena ustave, ki govorita o avtonomiji univerze in o akademski svobodi. Neuresničevanje omenjenih členov ustave nas oddaljuje od modernizacije družbe, za katero se javno zavzema tudi predsednik vlade. Skladno s konceptom modernizacije
je univerze treba gledati kot relativno avtonomen, enakovreden in samoreferenčen družbeni podsistem. Obravnava pa se nas nasprotno kot državnim organom hierarhično podrejene institucije. Če bi delovanje Univerze v Ljubljani presojali po rezultatih raziskovanja, izobraževanja in prenosa znanja in to primerjali z javnimi sredstvi, ki jih za to prejema, bi zlahka ugotovili, da dosega odlične rezultate. Celotna sredstva na študenta, s katerimi razpolaga, so na primer manjša kot na Karlovi univerzi v Pragi ali na Tartu univerzi v Estoniji, kjer je sicer družbeni proizvod na prebivalca manjši kot v Sloveniji. Da kot univerza delamo prav, nam potrjujejo prav mednarodna priznanja in ugled, ki ga uživajo naše članice in univerza. Diplomanti ekonomske fakultete se bodo lahko pohvalili, da so študirali na eni najboljših poslovnih šol na svetu. Zapomnili si bodo profesorje, pri katerih so študirali, ter njihove raziskovalne dosežke. Hvaležni jim bodo za odpiranje poti v osebni in profesionalni razvoj ter v svet dela. To so tudi ključna merila, po katerih se presoja delo fakultet in univerze v celoti. Spoštovani slavnostni zbor, Ekonomska fakulteta Univerze v Ljubljani upravičeno in s ponosom praznuje. Za njene uspehe gredo iskrene čestitke vsem dosedanjim diplomantom, učiteljem in raziskovalcem, strokovnemu osebju in nenazadnje vodstvenim ekipam, ki so našle pravo pot na vrh. Hvala tudi vsem, ki ste in še vedno podpirate razvoj fakultete od zunaj in prepoznavate njen prispevek k razvoju gospodarstva in družbe. Torej, Ekonomska fakulteta, iskrene čestitke in srečno. Hvala, gospod rektor. Kako se je zgodba te 70-letnice sploh začela? Začelo se je z rezkim vonjem po sveže zloščenem parketu v trgovskem domu na Gregorčičevi 27 v Ljubljani. V trgovski dom na Gregorčičevi 27 v Ljubljani, kjer domuje nova gospodarska fakulteta, vstopiš skozi mogočna vrata. Težka so. In prvo, ko jih odpreš, vate plane gost von po sveže zloščenem hrastovem parketu. Skromno razsvetljeni hodnik vodi v prostore na levi in na desni. Če iščete največjega, takega, ki spominja na prostor, kjer bi se lahko zbrala večja množica poslušalcev, ta je v prvem nadstropju. Tovariš Dragutin Gustinčič je naš edini nastavljeni profesor. Z njim so redno zaposleni asistent, lektor in 9 honorarnih učiteljev, med njimi kar 6 za tuje jezike, in jih je pionirsko delo razpravljati v kurikulumu, ki bo na novo ustanovljeni gospodarski fakulteti veljal naslednjih nekaj let. Od profesorjev, ki se nam pridružijo kasneje, moram na vsak način omeniti gospoda Vadnala. Za večino od nas, ki smo iz srednješolskih hramov išli revnejši v matematiki, je prav on, oprostite izrazu, problem številka 1. Ukaželjni prihajamo od vse posod. Da ne bi kdo pomislil, da so v tem zgodnjem obdobju študenti zgolj Ljubljančani. Tudi starostno smo zelo raznoliki. Od 20-letnih deklet do 30 in več let starih mož, med njimi nekateri že zasedajo vodstvene funkcije podjetij v rastoči socialistični državi. Prav nobena posebnost ni, če se na seznamu prvič upisanih na fakulteto, ki se leta 1950 preimenuje v ekonomsko, znajde tudi kak 60-letnik. Ampak med nami ni razlik. Vsi smo bruci in vsi smo redni študenti. Udeležujemo se plesnih sobotnih večerov ob živi glasbi. Se veste, stara šola mojstra Jenka. Tudi glede tega smo nekaj posebnega in tudi zato nam zavidajo, da smo ekonomska fakulteta. 60-ta so zanimivo obdobje. Na videz sivo in brezračno, v resnici pa se prav v tem času zgodi največ. V začetku desetletja je uveden stopenjski sistem izobraževanja, ki, tako kot veliko stvari naše ljube zgodovine, doživi svojih 5 slave. Na fakulteti zaveje nov veter, saj so se nam že v sredini 50-ih pridružili ljudje, ki so poprej delovali v zveznih službah v Beogradu.
Dobili smo nove profesore s sjajnimi doktorati in širokim pogledom. Na Gregorčičevo 27 in tudi drugam so prinesli intelektualno širino, politične izkušnje, predvsem pa nove dimenzije predavanj. Profesor Ivan Lavrač je eden izmed njih, prava legenda. Literatura? Marksov Kapital je sicer še vedno obvezno čtivo, nič kaj sramežljivo pa posegamo tudi po Samuelsonu. Od Moskve vedno bolj pogledujemo proti Brkliju in Indijani. Mogoče zveni malce prevzetno, ampak 60-ta so predrzna in mladi pogledujemo v prihodnost. Gospod Mižigoj, vabim vas na oder. Ali lahko tukaj zbranim pojasnite, na kakšen način je bil gospod Vadnal siten? Zakaj je bil za večino študentov tako problematičen? Drage kolegice in kolegi, spoštovani gostje, imam izredno čast, da povem nekaj dogodkov v času mojega študija. Prav profesor Vadnal je bil zelo strog in odličen profesor. Jaz sem se potem od 48-50 leta sem bil izredni, vendar sem imel tako težko službo, da nisem mogel ne študirati. Sem šel k vojakom in potem sem 51. leta upisal na ekonomsko fakulteto kot redni študent. Istočasno se je takrat upisala tudi znana profesorica Mara Bešter. Ona je bila takrat stara okrog 30 let in seveda prišla potem kot študentka na predavanja, pa je vse profesorje tikala, Modica, Dularja in tako naprej, tudi doktor Vadnala. Vadnal je pa rekel, veste kaj, jaz sem profesor, vi ste pa zdaj študentka in me boste vikala. To je bil ta dogodek. Drugače je bil pa Vadnal res odličen profesor, čeprav je bil zahteven, ampak smo se veliko tudi matematike naučili. Potem pa še dogodek, da rad delam. Bil sem star 15 let, leta 44, sem hodil na meščansko šolo v Ljubljani kot begunc, ker smo bili izseljeni iz področja Štajerske. In sem delal julija in avgusta kot delavc pri zidarski podjetju Leban na vojašnici na Poljanski cesti. Takrat ni bilo nobenih strojev, nič, vse so bile samo roke. In morali smo nositi malto opeko, ne samo pritličje prvo in drugo nadstropje, tako da sem zvečer imel dolge roke skoraj do tal. Vendar to sem imel tudi prvi vpis v delovno dobo in imam iz tistega časa tudi delovno knjižico. Tako sem naprej delal rad, tudi delam še danes. Pa še eno povem, če bi ostal socializem, bi moral jaz sjeti s 65 leti v penzijo. Ko sem bil star 60 let, sem se pa zamislil, to sem še premlad. In sem se odločil, da bom delal doktorat znanosti, ker če si imel doktorat znanosti, si lahko 5 let dalj delal. No, in res se je zgodilo, da sem se dogovoril na agronomski fakulteti v Beogradu in so tudi sprejeli mojo tezo, ki je bila za Društvo v Sloveniji s poudarkom na razvoj čebelarstva. Dobil sem že komisijo, mentorja, to je bilo leta 1988. In tako, da bi bil jaz že lahko doktor znanosti 1989. Vendar takrat so že pač bili tam toliko se je že smrdelo, da ne bom več skupaj, nisem delal. In še zdaj, ko pridem v Beograd, nekdanji asistent prav, da je už prišel doktorat, jaz rekel, bom videl, še imam čas. No. Skratka, uživam v delu, še vedno sem redno zaposlen,
Vsak dan mi je prekratek. Zvečer delam bilanco in ugotavljam, to bi mogel narediti, ono mogel narediti in seveda ne morem. Sem pa še zelo, zelo aktivn tudi v številnih društvih. Bil sem predsednik številnih tudi avtomoto, veslaškega kluba in še drugih. Skratka, sem tudi aktiven delavec na terenu. Torej, vesel sem ob tem jubileju, ponosen sem, da sem bil študent te fakultete. Želim profesorskem zboru, da bo še bolje kot nas vzgajal kadre, ki so zdaj še bolj potrebni znanja kot nekoč. Želim še veliko uspehov in srečno ekonomska fakulteta. Najlepša hvala. Vpis srednjih študentov v drugi polovici 60-ih dramatično poskoči. Ekonomskemu študiju se priključi tudi poslovni, povsod po Sloveniji rastejo centri za izredni študij. V 70-ta vstopamo z raziskovalnim centrom ekonomske fakultete in podiplomskim študijem poslovnih ved v angleškem jeziku, pri čemer nam pomagajo ameriški kolegi z Univerze v Bloomingtonu. Stavba na Gregorčičevi poka po šivih. Nobena prezidava in nadzidava ne pomaga. Predavanja imamo povsod, kjer ima Ljubljana velike predavalnice. Na elektrofakulteti, na Zavodu za zdravstveno zavarovanje na Miklošičevi. Toda v študentskem nomadskem življenju uživamo. Ulice so nas polne, pivnice ob poti pa tudi. Smo sredi revolucionarnih vren, leta 1968 protestiramo proti vsemu. Zahtevamo akademsko svobodo, študentsko enakopravnost, neposredno demokracijo. Toda profesorica Mara Bešter, karizmatična profesorica socialne statistike, pozna drugačne metode. Nas v klopeh od onih na hodniku loči zgolj ključ v vratih, ki ga obrne, ko vstopi v predavalnico. Sicer pa vemo, da ni dobro ostati zunaj, ne na predavanjih in ne na izpitu. Kdor opravi statistiko, ima v žepu letnik. Temeljni kamen nove fakultete dobimo oktobra 1974, maketa pa se v tako zaželeni domicil končno pretvori leta 1976. Končno smo na svojem, za Bežigradom, toda daleč od študentskega duha centra Ljubljane. Oblasti očitno želijo ob novi stavbi navdahniti tudi njene stanovalce. Zahtevajo prenovo programov, kritizirajo fakulteto, ki naj ne bi bila zmožna graditi politične ekonomije socializma. Tudi fakulteta se preimenuje. Piše se februar 1977. Odslej smo ekonomska fakulteta Borisa Kidriča. Saj veste, na Kardeljevi ploščadi, malo iz centra, po Titovi. Toda fakulteta rase, vedno več nas je. 30 let po ustanovitvi je redno in izredno upisanih skoraj 3500 študentov. Znanje deli 55 redno zaposlenih pedagogov in 18 zunanjih sodelavcev. Od leta 78 imamo lastno založniško dejavnost. Leta 79 pa dobimo tudi prvi knjižnični računalniški katalog. Sredi 80-ih vse bolj odkrito govorimo o tržnem gospodarstvu, podjetništvu in menedžmentu. Vse bolj diši po korenitih družbenih spremembah. Na oder vabim gospod Glas. Vi ste se upisali na Gregorčičevo, diplomirali pa ste na Kardeljevi. Kakšna je bila razlika? Kako ste se znašli v veliki hiši za Bežigradom? Lep dober večer vsem skupaj. Ja, velika razlika. Sicer je bil tudi čar študirati na Gregorčičevi, hiteti iz ene dvorane na drugo po Ljubljani in vendar, ko smo postavili temeljni kamen leta 1974, smo vsi z nestrpnostjo pričakovali novo fakulteto. Ja, 1976 je bilo tisto lepo obdobje, ko smo se preselili in z nestrpnostjo pričakovali, kaj se bo dogajalo. Mislim, da je bilo to takrat najlepša pedagoška stavba v Ljubljani. Jaz sem končala vse izpite
na Gregorčičevi in piko na i dala na novi ekonomski fakulteti. Hvala. Kakor smo videli v filmu, je bilo to precej razburljivo obdobje. Ampak vam se je takrat zgodilo še nekaj bolj pomembnega. Ja, res je. 74. leta sem postala mamica in z nestrpnostjo pričakovala, kaj bo prijokalo v naš dom. Oba z možem sva si resnično želela punčko, vendar takrat tehnika ni bila tako razvita kot danes, tako da zdravniki niso nič povedali, kaj bo. In dejansko je v začetku septembra prijokala črnolasa, črnooka deklica in naju razveselila v najinem domu. Še posebno vesel jo je bil tati svoje bučice. Najlepša hvala. Želim vsem na ekonomski fakulteti srečno in tako naprej. Hvala. Hvala. Konec 80-ih je vse drugače. Poslavljamo se od generacije profesorjev, ki so ekonomsko fakulteto pomagali uvrstiti na zemljevid uglednih visokošolskih institucij. Malo manj melanholično je slovo od ekonomskega sistema, s katerim sobivamo že 40 let. Marksistična, politično-ekonomska izhodišča se umikajo iz naše fakultete. Leta 1991 v našem nazivu ni več imena revolucionarja Borisa Kidriča. Po novem in še enkrat več smo preprosto ekonomska fakulteta. Slovo je hkrati tudi že prvi korak novega začetka. Postajamo del globalne zgodbe. Spremenijo se študijski programi. Vse bolj se vključujemo v mednarodne projekte. Izmenjave profesorjev so bolj pogoste. Postajamo podobni tujim menedžerskim in ekonomskim fakultetam. Zaključi se prenova učilnic in gradnja novih predavalnic. To sta Lila in Plava dvorana, obe opremljeni z najsodobnejšo didaktično opremo. Prenova fakultete postane stalnica. Leta 1995 se vključimo v pilotni projekt razvoja izobraževanja na daljavo. Postanemo nacionalni koordinator. Naslednje leto sprejmemo nov izziv, izvajanje enoletnega študija MBA v New Delhiju. Ustanovimo mednarodno pisarno in leta 1999 imamo sklenjenih 6 mednarodnih pogodb z univerzami iz 4 držav. V tujino odide prvih 17 Erasmus študentov. Kiel je univerzitetno mesto na skrajnem severu Nemčije. Po velikosti primerljivo z Ljubljano, vendar navidezno zelo oddaljeno. V prvih evropskih povezovanjih nas jemljajo z veliko rezervo. Lahko rečem tudi podcenjevalno. No, v enem samem letu jim pokažemo, iz kakšnega testa smo. Naši zaključni evropski projekti so praviloma nadpovprečni in hkrati najboljša potrditev, da so študijske osnove, pridobljene na njim neznani ekonomski fakulteti v Ljubljani, odlične. Novo tisočletje začenjamo z novimi idejami in svežim poletom. Stopili smo v Evropsko unijo, toda skušamo ohraniti našo identiteto. Slogan naše poletne šole Take the best from East and West pove vse. Tu smo in ponujamo nekaj, česar drugi nimajo. Gospod Kumar, prosim. Dobar večer. Vi ste bili na prvi izmenjavi študentov v nemškem Kielu. In dajte malo povedati, no, kako je bilo takrat s slovenskimi študenti na izmenjavi, kaj, s čem so se mogli spopasti, pa tudi
razen te hitre adaptacije, ki je bilo treba. Ne? Najlepša hvala, lep pozdrav vsem skupaj, pozdravljeni profesori, dekanja. Res mi je v čast biti danes tukaj. Bom rekel, moja izkušnja v Kilu je bila zelo dobra. Začetek pa jasno malo težek. Zakaj? Kljub temu, da se je profesor Zavrlova, bom rekel, dost matrala z nemščino, je bilo na začetku delati izpite v nemščini, kar pa sprejemati pač tudi tujo literaturo kar težko. Druga stvar je bila pa integracija. Ne? Na nas so gledali, s kje si pa ti prišel iz njega vzhoda, iz neke luknje. Ne? In v bistvu je trajalo 2-3 mesece, da sva se s kolegico uspela integrirati in da so v bistvu spoznali, da smo toliko dobri in boljši. Ne? In lahko s ponosom povem, ne, da smo na koncu vseh teh 17 študentov, ki jih jaz poznam, smo vsi upravili ta študij, to leto v tujini z izredno dobrimi ocenami, tudi skozi timsko delo, ne, kjer se v bistvu kaže ta karakteristika drugega naroda, pa te kulturne razlike, ki mi še danes zelo koristijo, ne, kako delati v timu, kako delati tudi z Nemci, ki na začetku gledajo podcenjevalno na nas. Ne. S časoma smo pokazali, da smo toliko dobri in boljši in moram reči, da je bil to ena zelo, zelo lepa izkušnja. Hvala. Zdaj pa sam še povejte, no, ker danes ste uspešen poslovnež in me samo zanima, ne, v koliki meri je vaš uspeh odvisen od tega, da ste vi bili študent ekonomske fakultete, kaj vam je študij dal in pa, če imate kakšno prav posebej dobro izkušnjo, ne, mogoče s kakšnim predmetom ali pa profesorjem? Jaz mislim, da študij nam je dal zelo dobre osnove. Ne. Jaz sem hodil na ekonomsko smer, bančno, finančno, ne. In jaz sem rekel, da ta smer je meni dala dobro osnovo v statistiki, matematike, ekonometriji, ki je zelo pomembna, tako da tehnično smo znanje osvojili. Dobro v bistvu razumevanje financ, računovodstva, bančništva, kar mi danes v poslu zelo, zelo pomaga. Ne. Bom rekel, potem smo pa imeli občutek, ne, delali smo v bistvu s profesori, ki so bili, rekel, težki kalibri, kar nam je dal sama zavesta, ne, da smo ta študij dali skos. Bili smo na najbolj eminentni fakulteti pač v Sloveniji in vse to potem tudi s temi izmenjavami, ne, sem en let naredil v Nemčiji, pa potem še, sem bil še v Ameriki, bom rekel, cel paket, kjer me je v bistvu vodila ekonomska fakulteta, mi je pomagal, da lahko danes v bistvu konkuriram v mednarodni firmi, ne, ki ima, ne vem, 250 tisoč zaposlenih, se pa tudi danes spopadam z enakimi izzivi, ki gremo skozi integracijo v Evropi, ne, ki moramo dokazovati spet Angležem pa Nemcem, ne, da smo enako dobri kot oni. Ne. In to mislim, da je Slovencem ena popotnica in zato se moramo znati pohvaliti in moramo biti ponosni. Tako da hvala ekonomska fakulteta za to, kar ste nam dali in srečno naprej. Hvala lepa. Danes ima zgradba ekonomske fakultete v Ljubljani več vhodov. Ne samo enega. In že na ta način daje vtis zračnosti in odprtosti. Znanje in ideje niso omejene zgolj na predavalnice. Cela fakulteta je učni laboratorij in hkrati prijeten družabni prostor vseh jezikih sveta. Pri nas domuje sloviti Konfucijev institut. Mednarodna pisarna je vse bolj pisana. Med nami je vedno več tujih študentov. Ampak ja, več kot je tujcev na fakulteti, bolj te preveva občutek domačnosti. Razmišljam, kakšna je podoba fakultete v Sloveniji, kakšna v tujini. Pravkar smo postali edina trojno akreditirana mednarodna šola v regiji. Pravijo, da ocenjevalci presujejo vsak droben korak našega razvoja. Študentje vemo samo, da ima naša diploma še večjo veljavo. Doma in tudi v tujini. Kdo bi si mislil, da bo tako, ko smo vpeljali bolonski študijski program? Takrat smo bili med prvimi tremi fakultetami na univerzi, ko mnogi sploh niso verjeli, da bo kaj iz tega.
Odprtost se kaže tudi v odnosu profesor-študent. Starejšemu profesorju se ne zameriš, če ga prestrežeš na hodniku in nagovoriš z "Živjo, vas lahko nekaj povprašam?" No, vsaj oni pravijo, da v tem ne vidijo nič nespoštljivega. Taki časi pač. Smo pa vsi zelo spoštljivi do trajnostnega razvoja. A ni res dobro študirati na fakulteti s sončnimi celicami na strehi? Se voziti s fakultetnimi kolesi? Ja, te dni poslušamo zgodbe, kako je bilo nekoč. Kako so si pred desetletji izposojali knjige? Prideš, počakaš na določeno uro, včasih celo določen dan in prevzameš. Danes prideš in prevzameš. Posod računalniki na stenah, vse online. Menda so se včasih celo ljudje pri 60-ih upisovali v prve letnike rednega študija. Ne vem, kako je danes s tem. Je pa res, da se dnevno srečujemo z ljudmi iz poslovnega sveta, ki se udeležujejo raznih izobraževanj, seminarjev, konferenc. Poslovneži in študenti, kot nekakšna velika menedžerska družina. Ja, dober občutek, pa še koristno je, če se s kom zapleteš v pogovor. Pred mesecem dni, septembra 2016, je bilo pa sploh živahno. Zaključevali so se namreč stari univerzitetni programi. Neverjetno. V tem letu bomo imeli skoraj 4-krat več diplomantov kot običajno. Lepo. Fakulteta je spominjala na mesto sreče. Vsi nasmejani, veseli, da so po tolikih letih dokončno postali del velike zgodbe ekonomske fakultete. Danes je fakulteta kot velika globalna tržnica. V njej smo mladi in stari, študenti in profesori, strokovni sodelavci, vsi različnih ras, jezikov, interesov, znanj. Ja, želja po posredovanju in pridobivanju znanja nam je skupna. To je naša prihodnost. Would you be so kind and join me, please? You came to Slovenia in 2010 and took up postgraduate studies at the Faculty of Economics. How did you make that decision? Why exactly Slovenia? Why exactly the Faculty of Economics? Because the map of Slovenia looks similar as China. I know. It's just a joke. How did I find Slovenia? It's a long story. I have to come back to our Confucius Institute in our faculty. In 2009, we have a professor came back from Slovenia, whose name is Jeroen, who proposed with our previous dean, Dušan Mrmot, and our director in Confucius Institute, Daniela Vulić, that we should have a Confucius Institute to be or function as a bridge between China and Slovenia. And I was only the sophomore in our class, and Professor Jeroen showed us a lot of pictures when she was in Slovenia, and she said she usually runs to the castle, and we see a lot of red roofs, which we don't have in China. And after I graduate, we have the program. In the second year, when I was in second year, we had a summer school here, and I was the first group to come here to experience only two months life. I participated in the summer school, and we had a lot of visits in the companies. We had courses with professors from other universities, or even Harvard University at that period. And we taught Chinese. We had a lot of fun with students from different places in the world. Then I came back to finish my undergraduate study. And when I finished, and they said their program that we can be here as a Chinese teacher. And I said, okay, why not? I have already left my heart there. I have to find it back. this is the reason that I came to. What are the differences and similarities between students and professors in China and Slovenia? And is it true that you were surprised to see that Slovenian students are party people? Isn't it like that in China?
When if you are asking what's the difference between professors and students, it's a really hard question because of globalization. We had a lot of exchanges. Students are becoming more and more similar, especially young generations. For professors here, we also, I mean, they're the same. They look different. but probably we have different system, you know, teaching system here, like in China. When I know more about, I'm more confident talking about it my own university because I was there for 4 years. For example, each year I had 30 courses, each year 30 courses. But here in Slovenia, in this faculty, we only have 4 or maximum 5 I had in the first year. But here we have a lot of projects between students. In China, probably we don't have so much group work. Because we are too busy to run to, you know, for these 30 courses. parties, yeah? I learned how to drink here in Slovenia and say opa. Students, the first contact with Slovenian students is through the summer school. That we took a lot of Slovenian students to China, and it was back into 2011. And then they said to me, you know, Dindin, your life is too boring. You have to learn how to drink and relax. And it was them took me to club, and I fell asleep there. Now when I come back to China, my Chinese friends were surprised, like, oh my God, you are alcoholic, you know? So it is really, really different. And also when Slovenian students go to China in Shanghai every summer, I have to alarm them, you know, you have to be in a dorm or in hotel before 12, or at least you come to our lecture next day at 9 a.m. Yeah. Thank you very much, Ding Ding. Najlepša hvala pričevalcem za vaše zgodbe. Thank you. Hvala tudi kolegom mladim z Akademije za gledališče, radio, film in televizijo. In se hvala gre seveda tudi Muzeju novejše zgodovine za arhivsko gradivo. O trojni akreditaciji in s tem članstvom ekonomske fakultete v ekskluzivnem klubu trojno akreditiranih šol, ki združuje manj kot 1% poslovno-ekonomskih šol po vsem svetu, je bilo nocoj že govora. Ekskluzivno pa se nam nocoj z drugega konca Evrope, z drugega konca sveta oglašajo spoštovani predstavniki akreditacijskih združenj AMBE, AACBC-a in EQUIS-a. Prvi nas pozdravlja gospod Andrew Main Wilson. My name is Andrew Main Wilson. I'm the chief executive of AMBER, and it's a great honor to be able to congratulate yourselves today as the Faculty of Economics at the University of Ljubljana on what is an amazing anniversary. 70 years, let me tell you, there are very few business schools outside the United States of America that go anywhere near a 70th anniversary. I'm also particularly delighted for you that in your 70th year, you have applied for and succeeded big time in becoming one of AMBER's 243 accredited schools. We only accredit 2% of the world's business schools, and it's a great tribute to the quality of the management you've been delivering for these last 70 years that you have been a very welcome new member in the AMBER family. Congratulations once again. Gospod Timothy S. Meskan. Hello, I'm Tim Meskan, and it's an honor for me to congratulate the Faculty of Economics at the University of Ljubljana on your 70th anniversary. AACSB International is very proud that the Faculty of Economics is our first accredited school in Slovenia. This summer, I had the wonderful opportunity to visit your summer school, and I saw the impact of AACSB accreditation on the global footprint of the Faculty of Economics. Congratulations, and I hope in 70 years, I can wish you another happy anniversary.
Gospod Eric Cornwell. Dear friends from the Faculty of Economics at the University of Ljubljana, I would like to convey my strongest congratulations for your 70th birthday. As an EQUIS accredited school, you got accredited in 2006. You are very close to our heart. And we are delighted to organize at your school the Deans and Directors meeting in 2017. So again, all the best and congratulations for your 70th birthday. Vse povedano je plod desetletij predanega dela posameznikov in jasne vizije kolektiva ekonomske fakultete. Velika zahvala gre vsem dosedanjim 31. dekanom ter profesorjem Dušanu Mramorju, Maksu Tajnikarju, Ferdinandu Troštu, Danielu Pučku, Vekoslavu Potočniku, Ladu Rupniku, Ivanu Ribnikarju, Marjanu Senjurju, Viljemu Merharju, Ivanu Turku, Viljemu Rupniku, Janezu Stanovniku. Večina vas je danes tudi z nami. Biti v družbi najboljših je čast in odgovornost. K nagovoru zdaj vabim gospoda Janeza Škrabca, direktorja podjetja Riko, člana sveta ekonomske fakultete in predsednika alumni ekonomske fakultete, ki združuje več kot 10.000 diplomantov ekonomske fakultete. Spoštovane in spoštovani, tri obdobja, tri momente v času, ki govorijo o pomembni vlogi ekonomske stroke in znanosti za slovensko življenje in družbo, bi omenil o pomembnem jubileju ekonomske fakultete v Ljubljani. Prvi je seveda sam akt njene ustanovitve, zavedanje nove oblasti, da se nova država in nov sistem postavlja z lastnimi ekonomskimi strokovnjaki. Danes lahko polemiziramo z njihovo doktrino in z distance kritiziramo njihovo metodo, a nečesa jim ne moremo odreči. Bili so državniško in državljanski odgovorni in tudi uspešni. Drugi pomembni trenutek sem kot študent doživljal tudi sam. Bilo je vrenje 80-ih, priprava na konec nekaj desetletij trajajočega ekonomskega in družbenega modela. Izgovarjanje nečesa, kar je bilo do takrat še tabu. Pri mnogih profesorjih in v študentskih debatnih skupinah smo si odpirali perspektive in znanja za bližnji prehod v družbo tržne ekonomije in za lastne življenjske poti. Ekonomska fakulteta je pri tem ravnala modro. V skladu s svojim poslanstvom je spodbujala našo živahnost, prenašala je naše nestrpno hlastanje po velebitvi. Tako je utrjevala tudi svoje mesto med prenovitelji slovenske družbe. Morda je to premalokrat povedano na glas, kadar seštevamo zasluge iz tistega obdobja slovenske pomladi. Danes je po logiki razmerja ekonomska fakulteta znova v vrhu pomembnosti med visokošolskimi ustanovami na Slovenskem. Pa s tem ne znižujem pomena drugih. Govorim le, da ji družbena vloga ekonomistov daje veliko moč in temu ustrezne odgovornosti. Od ekonomistov se pogosto pričakuje logična razlaga za razmere, v katerih smo se znašli, pa tudi za misel za pot iz njih, kadar se ne znajdemo več. Ekonomist je poklican k refleksiji in k javnemu razmisleku. Med najbolj prodajnimi avtori zadnjih let nasploh so Paul Krugman, Thomas Piketty, Janis Varoufakis. Dva od najbolj branih slovenskih kolumnistov pa sta ravno ekonomista, Jože Damjan in Bogo Kovač. Ob svoji osnovni dejavnosti moramo biti apologeti in preroki in ob tem še marsikdaj dežurni krivci za vsakdanje naše tegobe. Ekonomska fakulteta je tista, ki na to poslanstvo pripravi svoje študente in to od prvega dne. Ko prag prestopijo mladi ljudje z nejasno predstavo o ekonomiji kot stroki ali znanosti,
kot bližnjici do hitrih zaslužkov ali zveličavni vedi, ki nosi vse odgovore na vsa protislovja. Fakulteta ga bo usmerila, da bo dojel vsebino in širino svojega poslanstva. Kot je pred časom izjavil slovenski filozof Mladen Dolar, če v nas ni filozofa, torej tistega, ki misli in osmisli svoje početje, smo obsojeni na ozko, nereflektirano delovanje. Z velikim zaupanjem in vero v polno predanost temu poslanstvu želim ekonomski fakulteti polno dejavno prihodnost. Za vse minulo pa v svojem in verjamem, da tudi v imenu tisočev drugih diplomantov, hvala. O poklonu za minule uspehe, ob željah za bleščečo prihodnost ter ob čestitkah za jubilej poklanjam ekonomske fakulteti novo dekansko verigo. Spoštovani predsednik alumnija, dragi Janez, v imenu fakultete se ti najlepše zahvaljujem za novo verigo. Ni tako težka, kot je videti, tako da jo bom lahko s ponosom v imenu fakultete nosila na vseh prireditvah. Staro verigo bomo očistili in jo shranili v dekanatu, zato novo pa obljubljam, da jo bom nosila odgovorno in s ponosom, ter jo, ko bo prišel čas, predala novemu dekanu. Hvala. Hvala, gospa dekanja, hvala, gospod Škrabec, hvala tudi vam, akademskemu kiparju Juriju Smoletu. 70 let je prehojenih, na ducate jih še prihaja. Duša dame, ki jo častimo danes, res ostaja mlada in bolj kot kadarkoli prej je danes zazrta v svet. Vse najboljše, ekonomska fakulteta in še na mnoga, mnoga leta. Za fotografijo, prosim.